Farne, dete. Kraljica, kaj ste zdaj spomnili na ta komad? Pa to snima ga, kdo je to noter? Kdo je to noter z njemu, kaj ga snima? Ja, Mir. Žalec. Žalec je klak, je reflektor. Pojmo! Saj luč, veš? In zdaj, ko bote mogli pokopati, ne? Ja. Res. In to ni lahko. Na tem strmini... In kaj, bo to lahko delo ali bolj tak? Igriš za zastavo, župni. Za zastavo, ne ob zastavi. Za zastavo, ne ob zastavi. To pa je unge, si stav jako ličil svet. Mira, ne? Ja, seveda. To pa je stari favi. Kar z nogami naprej grete, ali kva? To je ful dobro, kaj mi ti pomagaš. Lažje izostriš. Ja, lažje se fokusiram, veš. Ja, a ga vidiš, barabo? Baraba, še to bo sabo vzel. Sam fufe pustil.
V jménu Otčeta i Syna i Svatého Ducha. Amen. Spoštovani bratje in sestre, govor je seveda o našem predragem pustu, ki ni šparal svojega telesa, ni dal svojega želodca svojim jetrom, svojim pljučem počitka. Živel je 14-dnevno življenje norčavega razvratneža, ki se ni menil za zakone, prikrojil jih je po svoje, davke je tako znižal, da je bil pre vse stvari papir za izpis računa dražji od pijače. Kelnarce so pomankljivo oblečene, točile pijačo preko roba. Virjani, navajanje pijančevanja je prepričal, da so se vdajali v alkoholizem in razvrat, dvignil je standardne popivanja, nagovarjal množenstvu in prešušništvu, izpraznil občinsko blagajno in na nazadnje uvedel brezvladanje in kaos na veru in širše. Vendar je karkoli storil je slabega za oblasti, je padlo na plodna tla pri ljudeh, pri preprostem delovnem človeku marsikdo je za 14 dni odvrgal vsak dan je skrbi in pozabil, kako ga država molze in ljubi. Vendar, kakršen koli je že bil, zaslužil se je tudi nekaj lepih besed, ne nazadnje storil tudi kaj dobrega v svojim 14-dnevnem življenju. Zato vas, dragi brati in sestre, dragi verjani, spoštovani vdove, vabim k skupni molitvi, kajti prišel je trenutek, ko se bomo za eno leto od našega pokojnega pusta poslovili. Oče naš, kje si v nebesu? Prosvečeno je tvoje, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se čas tvojega življenja, kaj molimo. Poslušali bomo tudi pustne besede, dragi pokojnik pust, iztekel se je čas tvoje vladavine na viru, tvoje telo, za katerim joče vsa pustna dežela, še posebej objakovan od najnežnejšega spola, tvoj najboljš štrleči del telesa bomo seveda nocoj na hribčku zažgali. To je bila Božja beseda. Bogu hvala. Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Torej, poslavljamo se od našega najdražjega pusta. Drugo leto ga ponovno vidimo. Vsem žalujočim želim, da se od njega poslovijo. Naj bo to današnji dan, ne vsakdanji dan, torej videli se bomo čez celo leto, kajti duša vedno živi z nami in duša ostane z nami.
pepel, ki ga bomo raztrosili, naj ostane med nami. To je bila Božja beseda. Bogu hvala. Glasbeni orkester. No, s težkim srcem in so vzami v očeh, no so v tebe poslali. Usna sekcija skriče. Sedaj pa, predrage vdove, preden prižgemo ogen, imate še zadnjo priložnost, da se še zadnjič od usta poslovite na način, na kakršnega ste zadnjih 14 dni. Z veseljem se poslavljamo vsako jutro. Gospod Bog, oprosti mu, saj ni vedel, kaj delajo. Naj vzame dušo v telo in naslednje leto se z njo dušo vidimo spet na viru. To je bila Božja beseda. Hvala. Yeah.
Jesi si do novega iskala, ni meni bil dober. Pet. Pet, pet, pet. Ej, župnik, župnik, pet. Moli. Pet, pet, pet. U kontari peti, ej. Kje? Kam? Tja, tja. Vsi kje? V imenu očeta in sina in svetega duha. A ne, pa še mašo delo v pizzeriji. Bravo. Ta pustni čas, Tone, Dragar je rekel, glas mi ne nazaj, sem rekel Tone, takoj, takoj, tako da takoj ne sem zdaj nazaj ključ, tako da glas je bila moja fenomenalna, mislim, da so bili poštevani, tako da to je super, super. Pa ste bili pogrešili? Pa sem, če ste bili pogrešili? Skos, zato pa je pust. Pust je zato. Mi smo ves čas grešili, da verujem. Se pravi, one, ki veljajo od jutri naprej, so grešili. Naših pustnih zakonov smo se pa držali skos. Zdaj mislim, da smo se držali vsega. Hvala. Hvala. Težko, tako kot vedno. Kot vedno. Trudili smo se, matrali po vseh najboljših močeh. Speljali smo 14-dnevni protokol, tako kot je v naši navadi. Danes mi zaključujemo s tem našim pustnim vladanjem. Predali bomo ključ našemu Toniju Dragarju, občinskemu našemu županu. Tako da zdaj vračamo polno blagajno, kaj se bo zgodilo čez celo leto, bo bomo videli. Tako da se drugo leto vračamo z 28. pustnim karnevalom
se vračamo nazaj, tako da vsi lepo vabljeni in se vidimo na viru. Hvala lepa. In kako se boste spominjali letošnjega leta? Letošnjega leta se lahko spominjamo veliko ljudi na sami pustni zabavi v soboto in veliko udeležencev in veliko ljudi na samem pustnem karnevalu. K sreči nam je pripomoglo vreme, da nam je služilo in tako rečem, po mojih 15 letih prisostovanja pustni sekciji največja številka ljudi na samem pustnem karnevalu. Kako se pa spoštovalo pustne zakone? Pustni zakoni pa tako, kot se vsako leto spoštujejo. Morajo se spoštovati, treba je piti našem pustni zakon, da morajo kelnarice oziroma te natakarice točiti čez rob. Vse popijemo, imamo naš pustni urad, ki to vse skrbno preučuje in gleda, kdo krši zakone. Hvala. No evo, pa je truga prazna. Pa je prazna za leto. Lahko ti pomagam. Mhm. Dobro mi je. Nekaj še ugo mi je rekel. Ja, ne vem, te pokličem, če je še kot tako. Duneta ni. No. Zmenam. Ne bom ti videl, pošto. Okej. Okej. Ej, kaj še sveč? Ej, ampak res dobro.